Petek je, jaz vas vse skupaj lepo pozdravljam in tisti, ki nas slišite, lahko slišite, da nismo ravno na dobrem glasu. Danes včeraj smo navijali, ni hudega, to sodi zraven, oddajo bomo brez skrbi izpeljali tako, kot se mora. Sicer hvala Bogu, ker imamo danes pet klepetave sogovornike v studiu. Nina Gerič je že v nizkem štartu. Tema, ki jo je za danes pripravila, je pa zelo, zelo, zelo simpatična. Mislim, da ste za ples zagotovo že slišali, mogoče ga celo sami poskusili. O čem bo danes govora? Jaz ne bom povedala. Bo čez trenutek ali dva, to vsem vam zaupala Nina. Tako da ostanite z nami. Ko se pleše, ne glede na to, kateri ples izberete zase, jaz upam, da boste izbrali vsaj enega, da se boste sprostili. Ne na zadnje ples je lahko tudi odlična vadba, kaj ne, Nina? Ja, res je. To dosti krat poudariva. Ne vem pa, če sva že v teh tednih najinih druženj že spregovorili o plesu, ki ga danes predstavljava. Ne. Sva ga omenili, ja. To je bilo pa tudi vse. To je bilo pa tudi vse. Zdaj za hip ste lahko gledalci in gledalke že videli tudi najinega gosta danes v studiu v črno-beli opravi. Torej bo govora o plesu, ki zahteva črno-belo opravo ali kako? Ne vem, če je prav oprava v celoti... Črno-bela. Črno-bela, zagotovo so to čevli. Zagotovo so čevli, dobro. Zagotovo je to ples, o katerem se v zadnjem času veliko govori. Uh-huh. Zagotovo je to ples, ki je doživel ponovno rojstvo skoraj po 70-ih letih. Je ples naših babec in detkov in to je swing. In to je swing, tako da bomo danes tudi s pomočjo posnetkov swingali. In koga si ti povabila v studio? Ja, povabili sva gosta in sicer Danila Majheniča. Liderja mariborske scene swinga. O, lep pozdrav, kako ste? Zdravo. V črno-beli opravi. Vse, kar je Nina povedala, verjetno drži, ker sem videla, da ste vmes že malo prikimavali. Ja. Je, mislim, da je pač zelo ikonska ta črna in bela pri swingu. Mogoče tudi malo povezano s tem, ker pač v starih časih še ni bilo barvne televizije, tako imamo zdaj, ne? Dobro. Ja, mislim, da je tak najbolj ikonska. Tako malo pingvinsko deluje, ampak ko gledamo swing, kar bomo lahko tudi videli na posnetkih, je pa to en čudovit ples. Kaj je tisto, kar je vas pritegnilo pri swingu, da ste rekli, o, jaz pa bom swingal? Ja, tisto, kar me je najbolj pritegnilo, je sama igrivost tega plesa. Uh-huh. Ves čas je prisotna neka improvizacija, bi rekel, neka igrivost. Slike oziroma figure, ki se jih pleše, so vedno nekaj novega, nekaj... Bi lahko rekli izmišljenega? Ja, definitivno, ker pač si, zdaj, ko sem na plesnih večerjih, pa se pač neka zadeva mi pride v glavo, recimo, da pač nekaj takšnega ali pa te stare igre, kot so to, ne? Ja. In to je pač vse lahko v ples vključeno z zelo pač lahkoto. Aha, torej, recimo, če bi jaz šla na plesišče in bi želela swingat, pa ne poznam swinga kot plesa nekih osnov, bi si lahko kar nekaj izmislila. Ja, načeloma. Načeloma. Vse se skupaj združi z, rečmo, nekim osnovnim korakom, ne? Uh-huh. Ampak v okviru tistega osnovnega koraka pa je vse polno, mogoče. Vse je mogoče, ja. Kakšen pa je sploh ta osnovni korak? Mislim, je več osnovnih korakov, oziroma swing je dejansko družina plesov. Uh-huh. To ni samo pač en ples, ampak je pač celotna družina, če se ne motim, tam... nekje 15 ali še celo več. Tisto, kar se najbolj pleše trenutno v naših scenah, je Lindy Hop, East Coast Six Count, potem Boogie Woogie. Aha, tega poznam. Uh-huh. A to spada pod swing? Ja. To pa sploh nisem vedela. Pač kasnejše obdobje, torej po drugi svetovni vojni, ko se je pač ta rockabilly scena razživela, je pač prišel zraven tudi Boogie Woogie. Koliko pa je swing kot ples sploh star? Ti si rekel, da se je po 70-ih letih znova nekako pojavil, je znova zaživel. Odkot sploh izvira swing? Iz Amerike. Ameriški ples je torej to. Ameriški ples je nekje 20-ta leta prejšnjega stoletja. In sicer zanimiva zgodba, ne? Takrat so se ljudje hodili zabavati na... plesne večere, kaj pa vem, plese v glavnem, no, ki so, seveda glasba v živo bila prisotna, igral se pa jazz. In potem je neka črnska skupnost začela na jazz glasbo dodajati step korake, step figure in
iz tega se potem razvijal swing. Kdaj pa je swing prišel k nam v Slovenijo, se morda tudi to ve? Ja, ravno prejšnjo soboto sem delal intervju z enim od naših ljubljanskih kolegov, ki je pač tudi začel in mi je pač malo tudi povedal. On je že v srednješolskih časih začel iskati po Sloveniji, kdo swing uči, pa je potem v, ne vem, rečemo tam nekje od 2000 naprej, mislim pa, da je vedno bolj začelo živeti tudi z raznimi tečaji potem. Mariborska scena pa je aktivna od 2008. Torej pravzaprav 6 let nekje ste stari zdaj tisti, ki se aktivno ukvarjate s swingom. Plešejo swing moški in ženske, moraš za swing imeti partnerja soplesavca? Ne, swing je zelo enostavno pač družaben ples. To pomeni, da pač imaš plesalca, ki vodi in imaš plesalko načeloma, ki sledi. Lahko pa se te vloge tudi zamenjajo. Imamo pač tudi dosti plesalk, ki znajo in so naučene moških korakov in imamo tudi nekaj plesalcev, ki znajo plesati plesalko. Tako da to sploh ni problema in pač čisto po družabnem je to tak, da prideš po plesalko, pa nima veze, s katero greš plesati, ne? Aha, samo da se zapleša. Torej, ja. Nina, ta ples mi je všeč, veš, zato, ker lahko ženska tudi vodi, ne? Ker do zdaj smo imeli plese, kjer smo se ženske zmeraj morale prepustiti moškim, ne? Ja. In če nisi taka ženska, imaš težave, ne? Veš, dosti je govora na to temo, pa ne v swingu samo, ne? Ker pa čas prihajam iz drugih zvrsti, ne? Da se trudijo narediti tekmovanja, kjer bi oziroma dve ženski že lahko plešeta skupaj, zaradi tega, ker je takšno pomankanje plesa, plesavcev v plesu, da enostavno hočejo spodbuditi, hočejo s tem pritegniti, tak da mogoče ne bo to samo pri swingu, veš? Mogoče ne bo. Malo. Že kmalo tudi v drugih plesnih zvrstih. Ja. Ampak moram pa nekaj priznati, ne? Kolikor se skozi oddaje pritožujem, da vedno moški vodijo, toliko mi po drugi strani tudi paše, da imam moškega soplesavca, če sem čisto odkrita. Ja, ja. Režija, prosim, dajmo pogledati nekaj posnetkov, da si boste znali predstavljati, kako swing izgleda. Sicer to ste, kdo je to posnel? Gre za en video spot ali nekaj takega, ne? Ja, to smo torej lani, oziroma 2012, zdaj več to ni lani, je to eden izmed naših učiteljev je dal pobudo, Grega, in pač zbrali smo pesem, skupaj smo se nabrali tisti, kjer smo zainteresirani, bili za kaj takega snemati. Tukaj na začetku prikazujemo, ker imamo v glavnem tečaje, to je bil ZPM oziroma Zveza prijateljev mladine. To smo pa rekli, da bomo šli po cestah Maribora, po Mariborskem parku, torej da pokažemo, da je swing v Mariboru. In kako so, ker to so mariborske ulice, ljudje z zanimanjem gledajo. Vem, da večina vas je bila tukaj nastavljenih, ste vedeli, da boste plesali, se vas je snemalo. Ampak verjamem, da so se našli tudi kakšni mimoidoči, ki pa niso vedeli, da vi snemate spot. Kakšna je bila njihova reakcija? Ja, v glavnem vedno vsi z navdušenjem gledajo, pač kjerkoli, kjer smo bili. Eden izmed zelo takih značilnih primerov je bil na Gosposki, ko smo naenkrat celo ulico dol zaprli in ljudje so samo gledali, niso upali iti mimo, ne, ker smo mi tam snemali in plesali. Tako da, pač, zanimiv efekt je definitivno, je z pozitivizmom sprejmejo ostali. To, kar velja torej za swing, čista pozitiva, energija, igrivost, kot je torej najin sogovornik že dejal. Zdaj na posnetkih lahko vidite, da so punce, fanti, sicer ste nekoliko bolj v starejšem slogu oblečeni, ne? Čepice, pa ovratniki čez brezrokavnike. Kakšna pa je sploh takšna osnovna oprava za swing? Imate kakšne obvezne kose, oblačil, opreme, ki mora biti prisotna pri swingu? Na kakšnem večeru swinga, recimo? Mi imamo pač na naši spletni strani imamo opisano, kaj je takšna oprava, v grobem pa gre pač za, rečemo, nek smoking oziroma neko tako malo bolj obleko za moške in eno bolj večerno obleko za ženske. Ja. Za ženske je recimo tudi znano kakšne nogavice. V zadnjem času so se pojavile tudi nogavice z kakšnimi malo bolj ekstravagantnimi motivi. To je pa načeloma to. Ja. Kako se imenuje vaša skupina, ki je to posnela? Koliko članov šteje? Sprejmete kakšne nove morda?
Ja, trenutno nas je nekje 20 nas aktivno pleše, 20 do 30 nas aktivno pleše v mariborskem lokalu, v Sačmatu tudi. Normalno, da sprejemamo nove oziroma vsak je vabljen na naše tečaje in potem tekom časa vsak dovidi, ali je zakaj takšnega, da bi se pridružil takšni plesni skupini, kot jo vidimo na posnetku. In tudi mi opazimo, kdo je potencialen in normalno vsakega noter potegnemo in vsak je dobrodošel to našo pozitivno energijo deliti. Ja, torej tisti pozitivci, ki nas zdaj spremljate, če smo vas pritegnili, z veseljem poskusite, zakaj pa ne, koliko časa načeloma nek popoln začetnik potrebuje, da osvoji vsaj osnove swinga, da vidi, če je za to ali ni za to, ali pa da vi to opazite in rečete ja ali ne. Jaz bi rekel, da nekdo opazi, ali mu swing je všeč ali ne, je načeloma lahko že dokaj hitro po prvih dveh mesecih tečaja opazil. Kak se bo pa obnesel, pa tam nekje po pol leta do enem letu rabiš, da vidiš, da dobiš tisti osnovni korak v noge, da ga, bom rekel, brez problema plešeš, tako kot recimo dan danes marsikdo pač avto vozi, brez da razmišlja, ki je kuponga, ki je bremza, ki je ono, ne? Dobro, torej da avtomatsko postane ja. Del posameznika, ta plesni korak. Ja. Glasba zelo dinamična, gledalci, gledalke jo lahko tudi slišite, res deluje se skupaj igrivo, ampak da bi pa obstajali kakšni redni plesni večeri, se to pri nas v Mariboru dogaja, ne vem, da bi se dobivali vsak četrtek in naredili swing večer, ali še pa niste tako daleč. Smo. Ste, super. To je dobro slišatina, ne? Zelo, sam da se pleše. Sam da se pleše. Kje se dobivate? Kako zgledajo ti večeri? Torej, Sačma je naša prestolnica swinga v Mariboru. To smo si zaenkrat še pač na tej točki. In v Sačmotu smo približno na vsakih 14 dni ob sredah. Ob koncu meseca smo tudi ob petkih tam. Drugače imamo še pa dodatno plesne večere v Leonu, tudi na vsakih 14 dni, tako da vsak teden se nekaj dogaja, če pa je komu premalo, pa normalno kličejo Ljubljana, Zagreb in Graz in Celje in Ptuj, to sploh ni problema. Se kaj da povezati. Ne, to je bilo načeloma to vprašanje, kje se vas da najti, ne? Ker jaz verjamem, da bi nekdo zgolj iz firca že rad prišel pogledat, da vidi. To je tudi dovoljeno, vse ni nujno, da pleša. Lahko pridejo samo malo oko vreč, pogledat, kako izgleda, pa se vam mogoče naslednjič potem pridružijo. Ne? To je dovoljeno. Seveda, to se predvsem dogaja vse posod, ker plešemo. Normalno, ko začnemo mi plesati, začnejo vsi gledati, pač tako vse posod na kakšnem plesnem večeru, vsi začnejo gledati, se zanima, kaj se zdaj tukaj dogaja, kaj za oni plešajo, sploh pa če kdo naredi kak, rečemo temu, skok, ne, potem pa tako vsi gledajo, kaj zdaj to ti, aha, to so pa rock'n'rollerji, ali kaj so? Ravno sem hotela vprašati, ne, tam smo sicer videli, da fantje dvignejo dekleta, jih prestavijo, so še kakšne druge veščine, ki jih swing dopušča, ne vem, vrtenje okrog pasu, metanje čez ramena, ne vem, da nekoga potegneš skozi noge, kaj pa vem, akrobacije razno razne. Točno tako je, ampak tega, to malo manj prakticiramo, ker zato rabiš, morate biti plesalec pa plesalka drug na drugega navajena, morate se zaupati normalno in pač to traja nekaj prakse, tako da na tej stopni pa še recimo v Mariboru ta trenutek nismo, ampak delamo na rečemo temu rednih treningih, ker bomo tudi se si našli redni plesalci, redne plesalke pa in obratno, ne, ker bo... Pardon, Danilo, tukaj ne zgleda tak. Se zgledali zelo profesionalno. Z saltami, z lifti takimi in drugačnimi. Super. In tudi zelo lep video. Jaz sem bila strašno nadušena, ko sem videla. Tudi jaz, zelo. Dobra ideja. To je bila ideja mojega sošolca, Grega. Ja. Wow. Grega Vohinc, ja, moj sošolec iz gimnazije. Z njim sem tudi zdaj najprej stopila v kontakt, ker sem vedela, da on že nekaj časa pleše. Ja. Swing. Super stvar. Ja, fenomenalno, kapo dol. Jaz mislim, da smo vas malo pritegnili. Namreč nogice ne morejo ostati pri miru, ko vidite ta spot, ko slišite to glasbo. Tapkat začnejo. Ja, ne, ker začneš zraven poskakovati. Ampak glede na to, da je takšen dinamičen ples, da je veliko poskakovanja, je to ples, ki je primeren tudi za potem takem nekoliko starejše naše gledalce, gledalke, ker tukaj na posnetku ko ste načeloma sami mladi, ne? Ja, je primern tudi za starejše.
Kar se tiče teh starejših, definitivno je v Ljubljani, ki je dosti večja scena, nekaj takšnih primerov, ki pač nimajo nobenega problema plesati. Rahel občutek imam na tisti, kjer so starejši, se malo bolj, malo bolj plešajo v balboji, ki je malo bolj, rečemo temu, umirjen in bližji ples in nima toliko, rečemo, širokih korakov. Torej njim dejansko prilagojen na nek način. Ja, bil je prilagojen temu, tako kot smo prej na začetku daje rekli, da so v Ameriki plesali, plesne dvorane so bile polno zasedene in koliko so bile polno zasedene, je prostora primanjkovalo in je bilo treba narediti ples, ki je pa malo manj prostora zasedo, ne? Ampak izkaže se v končni fazi, po mojem mnenju, da je ta ples za starejše lahko malo bolj primerno. No, zanimivo. Torej, za vse generacije, pravzaprav za vsakega, ki rad pleše, ki ga torej swing zanima, ne? Ne izključuje zdaj pa lahko samo mladi, ker ne. Skačete in delate norije, ne? Torej, če povzamemo. Za vse. Ne, jaz sem bila celo asistentka, veš, enemu plesnemu učitelju za Lindy Hop in smo imeli več ali manj starejšo populacijo. In kako zgleda Lindy Hop? V bistvu zelo podobno. Boš ti verjetno povedal večjo, mislim, boš povedal razliko, ampak hočem samo to povedati. Strašna zabava, dosti smeha, ker je tudi tako zelo vse hitro in energično. In pol je to jasno ljudem, ne? Veš koliko smešnih situacij to povzroči. Krasno. No, zdaj pa razlika. Ja, prosim, razlika, da bomo znali opaziti, ko bomo prišli v sačmo na swing večer. Torej, Lindy Hop je pa najbolj plesan ples v zvrsti swinga oziroma v swing družini. Gre pa za en tak zelo širok ples, kjer rečemo temu v enem obratu plesalko, po domače rečeno, ven vržeš in jo na to spet nazaj k sebi povabiš. Torej kot neki jojo, da potisneš in pride nazaj. In ta del je zelo širok. Tako da v tem smislu je tukaj takšna razkošnost v tem plesu in v tem samem osnovnem koraku, bi rekli. Aha, to je torej ta razlika. Katerega pa vi najrajete? Katero od posameznih plesov, od te družine swing, pa vi na vaših večerih ali pa na tečajih najraje plešete? Po katerem je največ zanimanja? Tudi pri nas je največ zanimanja za Lindy Hop. Nekaj zanimanja se v zadnjem času kaže tudi za boogie-woogie in za balboo. Občasno pa tudi za Charleston. Charleston pa poznamo, ne? To pa so potem tiste dame, ko imajo trak okrog vratu, pa tiste obleke z resicami. Držala za tiger, in... Ja. To so 20. Ja. Skražene lese, valovi, perje, perle. Ni da ni. Tu not mislim, da se ti kar najdeš, Nina. Zelo. Mislim, da si čisto ne, to, ta tema dobi posebno odajo. Zagotovo. Zagotovo. Torej, Charleston in 20. leta prejšnjega stoletja. No, me veseli, da si nam zdaj že malo namignila, kaj nas še čaka. Ampak to so plesne zvrsti zdaj. V Sloveniji to je prišlo k nam, kot smo ugotovili, ne? Izvira iz Amerike. A kje se pa potem vi, dragi moji, učite sploh teh plesnih korakov in osnov? Imate, ne vem, v Ljubljani te mojstre ali morate v tujino na izobraževanje, na tečaje? Torej, tam v 90. letih oziroma predno se je recimo v Ljubljani začelo, pa tudi predno se je začelo v Evropi, torej revival tega swinga oziroma Lindy Hopa se je začel v Evropi, Švedska in Anglija. Ni bilo druge alternative, ker pač interneta ni bilo, da so pač vzeli avion, šli v Ameriko, našli v arhivih posnetke stare in so se po tistih posnetkih naučili. In potem so to v Evropo prinesli in ta kolega iz Ljubljane, ta Nate Zupan, on je pa tudi rekel, nima druge alternative, kot pa da je šel po Evropi, pogledal in se druge naučil. Tako da mojstri so v časih, rečemo, 14 let nazaj so mojstri bili zunaj v tujini, v naši Evropi. Danes so pa mojstri pač za našo mariborsko okolje tudi že v Ljubljani. Torej, komu se pa dejansko moramo, Mariborčani in Mariborčanke, čeprav nas vidijo po celi Sloveniji, jaz verjamem, da v vseh mestih se da plesati swing, da v Ljubljani, v Kopru, ne vem, na Gorenjskem nekje, v Prekmurju tudi verjetno obstajajo kakšna društva, ki plešajo swing, ampak komu se pa je za zahvali, da imamo to tudi v Mariboru, že vse od 2008 dalje? Ste to prav vi zaslužni za to ali do drug?
Ne, The Swing Brats je pač skupina, ki je nastala na podlagi tega, kaj se je predhodno dogajalo. Bilo je dosti različnih štorij, nisem si še čisto na čistem, ker vsakdo zna svojo štorijo povedati. In dejansko je po mojem neka tista resnica to, da je en načel, pa je vzporedno nekdo drug načel in se to marsikje dogajalo. Ne? No, v mojih očih boste vi mariborski kralj svinga od zdaj naprej. Če me bo kdo vprašal, treba se na njega obrniti, na našega sogovornika. Nina, se strinjaš, ne? Absolutno, ker ne bi danes Danilo tu sedel. Tudi to je res, tudi to je res. Nina, mi dve so tudi, ko sva o družavnih plesih govorili, ja, sva enkrat tudi omenjali ples, kot si prerekla, to isti ples, kot ga predstavlja najin sogovornik, ali gre za nek čist popolnoma drug sving pri vas? Naravno tega, ne, vključiti v državni sving ne moramo, ne? Dobro. Čeprav ne bi bilo slabo. Osnovni korak je nekako približek njihovem svingu, je pa to narejeno za družabne večere. V bistvu korenine so iste, no? Zdaj se pa jasno, to glede na situacijo, glede na lokacijo, kjer se neka zvrst pleše, se jasno potem malo prilagaja. Ne? Drža je drugačna, figure lahko prenašamo iz različnih, mislim, iz ostalih plesov, si v bistvu tudi malo namišljujemo, no, to je tudi skupno. Poznamo več različnih vrst svinga še znotraj našega družabnega, ne? Na glasbo drugačno plešemo. A res? Ja, se kar razlikuje, no? Se kar, se pravim, šlo je v smer pač situaciji in trenutku prilagojeno, ne? Tako da je malo drugače. Vi ste pa ostali na tistem... originalnem, tako, pravzaprav. Tako, ja, sej, ne, super, vsak se lahko pa sam odloči, kaj mu normalno, bolj ustreza. Normalno. In če vam je všeč to, evo, ne, potem se morate na našega sogovornika obrniti in jaz verjamem, da boste še več podrobnejših informacij tudi našli. Kakšni pa so načrti za v prihodnje? Zdaj, da bi swing zamrl, pri nas se torej ni bati, ne, glede na posnetke, veliko ljudi pleše, zanimanje je. Kam želite naprej? Torej, ena zadeva, ki jo trdno vlečemo že vse od 2010, so naše delavnice konec maja. Te delavnice bodo letos spet toliko obsežne, da smo povabili učitelja iz Amerike. O, wow. Torej Amerika pride tudi k nam, ne? Niste vi kar tak? Ja, seveda. Naj si pridejo pogledati, kak Slovenci svingajo. Tako mogoče se kaj naučijo od vas. Zakaj pa ne? Nikoli ne reci, nikoli, izvolite. In druga zadeva, ki jo tudi še kar naprej vlečemo, je pa naš kabare. To gre za nekakšno produkcijo, kjer se vsa, rečemo, kar slovenska swing scena lahko predstavi z svojimi plesnimi točkami oziroma kakršnimi koljimi točkami. A res? Tri minute imajo oder na voljo in lahko predstavijo karkoli. In, lahko rečem, da sem zelo ponosen, da je v 2013, torej naš kabare je približno enkrat po božiču v decembru. In na tem 2013 je na koncu, ko je bil plesni večer, nas bilo minimalno tam nekje 150. Wow. Tako da smo zelo ponosni na to. Ja, in tudi morate lahko biti iskrene čestitke. Kaj pa kakšna tekmovanja jih plesalci swinga poznate? V svetu, ne vem, pri nas, v Sloveniji, obstajajo tekmovanja? Ja, obstajajo. Ampak ni pa zdaj to na, rečemo, neki formalni ravni, ampak gre za pač zelo taki, pač društva priredijo in v glavnem se temu reče Jack and Jill. Jack and Jill pač, da posebimo plesalce in plesalko. In gre pač za to, da se pokaže gre dejansko za tekmovanje v družabnosti, torej koliko si ti sposoben sedaj za to plesalko plesati in naknadno za eno drugo in naknadno še za eno drugo. Aha, koliko si univerzalen torej pri plesanju swinga. Ni toliko pomemben korak in vragolije, ki si jih dodatno namislite zraven, ampak dejansko koliko obvladate nekoga drugega. Viš iz tega zornega kota, Nina, pa mogoče swing, jaz imam rada enega stalnega partnera, ki bi z mano plesal, ne? Menjavanje pri meni zna biti malo zahtevno, ampak tudi pri swingu, če imaš stalnega partnera, je toliko boljše, ne? Stalnega soplesalca, ker si več upaš. Lahko začneš vse tiste neumnosti v početek. Dobro. Tudi to gre, tudi za tebe bi bil. Najdemo rešitev za gotovo. Moram poskusiti, Nina, ne? Ja. Bi ti šla kdaj z mano na takšen večer?
Ja. Zdaj še samo soplesalce rabimo. Kaj več moških pri vas ali ste moški v pomanjkanju pri swingu? Mislim, da imamo v vseh plesih težavo pomanjkanje moških. Apeliramo na gledalce zdaj. Ja. Jaz pa mislim, da bi nam posodile ne? Vaše punce ja, za kakšen ples. Si že spehtala, vidiš, kak ti to znaš. Jaz vsakič se zmenim, vsaki odaj, veš. Nina bo pa celo naslednjo sezono samo morali, plesali. Samo plesali, ja. To je letošnja sezona, je priprava za drugo. Za druga sezona, ja. Ja. Dobro, je treba o swingu še karkoli povedati. Smo danes v oddaji kaj ključnega, opa glej, spodnice se vidijo. Krila so torej obvezna pri puncah, zaželjena pri fantih, verjetno ne iz moškega stališča. Normalno, da malo plapola in da je s tem še več igrivosti, bi rekli pa tudi vizualni efekt krila. Ja, ampak to pa morate povedati, mislim, ne smemo pozabiti povedati, da to so, to pa jaz govorim iz izkušenj, ker vedno dol vlečem, ne? To so posebne spodnice, narejene za ples, ki so tako zelo široke, aha, nič ne pokažeš, ne rabiš nič popraviti, vse stoji cel čas tako, kot more. Pol tudi, če se zavrtiš, ni panike, ben je problem. Pa malo kože, ne? Vseeno. Ja. Ja. Vidiš, Nina, pa smo tam. Torej, je treba v swingu še karkoli dodati. Zdaj vi že dolgo plešete, dolgo se s tem ukvarjate, nehali ne boste. Mogoče to, evo, ste kdaj probali kakšen drug ples zaplesati? Kakšno drugo zvrst, ne vem, tango, rumbo, ča-ča-ča, pa ste rekli, a, swing je moj. Pazi, da nam še ziva dobil. Aha, to ne poznam, če to bo daj kaj takega. Ne. Definitivno, snjaz, jaz sem začel pred swingom snjaz plesal salso. In? Nekaj malega je bilo, mislim, da je bilo ene 4 mesece do pol leta, nekaj takega sem se učil. Pol pa pač so tisti tečaji, več ni bilo in pol sem na nekaj časa pauzo in sem začel v 20 z swingom. Tu sem pač videl, da je bilo tako, da ljudje, ki so bili v Sačmutu, tisti, ki so plesali, so vsi bili hkrati tudi prijatelji med sabo in je bilo tisto, to je bilo tisto, kar me je pritegnilo. Tako ponavadi ljudje rečejo, ker so prijatelji začeli kaditi, še jaz začel v osnovni šoli, ne? No, dajte samo to mi pač plešemo, tako res je. Dajte to raje spremeniti v ples mladina, malo starejši, mladi po srcu, ni važno kdo, evo naj vas prijatelji. To je tudi lahko dobro druženje, ne nazadnje, ne? Danes samo na tej sodobni tehnologiji, visimo Facebook tam, ono. Dajte se malo družiti, ne? Svinke je lahko odlična izhodiščna točka. Super, najlepša hvala, da ste si vzeli čas, prišli predstaviti swing, odlično ste oblečeni, to moramo povedati, glej, Nina, črno, glej, samo to res čevli, glej, lakasti čevli. Črno-beli, krasni. Torej, ja. Potem boste prepoznali naše mariborske, pa tudi katerekoli druge, tiste prave swingerje, ki obvladajo, torej ta ples, ki smo ga danes predstavili. Nina, čez teden ni se midve znova vidiva, kaj predstavljava takrat? Ne boš povedala, ne? Dobro, ne hvala, vem, da se... Bi. Ne, ne, ne rabiš. Ne. Nekaj ognjenega. Zagotovo. Nekaj. Strastnega, ja. Vročega, temperamentnega. Prva črka je F. Več vam pa ne povemo. Bolj. Hvala lepa obema za danes. Če vas karkoli še zanima v swingu, pa danes nismo povedali, pišite naziva afna.rts.si, to je naš naslov. Sicer pa... Kratek odmor, en kratek dokumentarni film, potem se pa od vas poslovim in vam zaželim čudovit vikend. Ampak vseeno, dajte ostati z nami do konca.